Pomoči nam je, da se znala, a ja vidim. Kot ste mi rekli, da povem to, kako se je skrcenilo, pa bi mogoče že par besed povedala sploh malo o nastanku tepasno licitanco, vzpotje in kako. So dvomi zadnje leta včasih bi tudi, ali je Lipicano res naš kraški domač konj, ali je nekje drugi ost in tako nastal. Ampak moramo vsi vedeti, da pasma Lipicancov je nastala tukaj kar nas na Krasu in sicer leta 1580, ko je avstrijski nadvojvoda Karl kupil posest Lipico od tržaških škofov. In takrat so začeli v Lipici za vzrejo Lipicancov. Še prej so bile na tem območju, stari so bili stari kraški konji, ampak z ozirom, da ti konji, so hoteli te konje bolj, ko bi rekla, kultivirati, so bolj postopoma z leti dobivali še konje od drugod. In tako, da so potem z medlinskim križanjem osnovali Lipicansko pasmo konj. Vemo, da Lipicansko pasmo konj se stavlja 6 linij žrebcev in 16 rodov kobili. In se s tem medlinskim križanjem nastane Lipicanska pasma konj. Od 1580 do prve svetovne vojne je bila Lipica pod avstrijsko oziroma Habsburško nad oblastjo in je bila to dunajska dvorna kobilarna, kot ste tudi v filmu, so konje iz Lipice vodili na Dune, v Dolšpansko pokosolo, kjer so izvajali to dresuro. No, potem med obema vojnama je Lipica pripadla italijanski vojaški oblasti in potem po drugi svetovni vojni vemo, da je bila jugoslovanska kobilarna. No, kot me je tukaj gospod Tavčar pozval, naj povem, kako je pol to bilo recimo med vojno, ko so šli res Lipice za 179 konj. 43. vrnilo jih je pa samo 11. Od tega je ostalo s temi konji do konca 8 domačinov, glavno ljudje iz Lipice oziroma iz Dobre. In ti so prišli domov januarja 1646. Lipica je namreč v tem obdobju med vojno praktično brez konj in ko se je vrnilo teh 8 domačinov, teh 11 konj, je zazreba popolnoma na novo začeti z vzrejo Lipicancov. Nič ni bilo, začeli so popolnoma na novo, tako da so vsaka leta po vojni dobivali konje iz razno raznih kobilarn v Jugoslaviji, vemo, da so v Čakovu, da so v Karađorđevu Lipicanci, da so v Bosnu Trnjavu. No in potem razen tega so dobivali tudi konje iz Italije, iz Fara Sardine, zakupljeno v Bližnji Zima in potem še iz Pavle, iz Česke, iz Češke in Mađarske, tako da bi treba ta leta po vojni v vseh koncem kraju dobivati posebej predstavnike določenih linij žrebcev in rodov kobil, da se je ponovno osnovala pasma Lipicancov. No, to je tako, da malo je to zgodovinskega in tako da je ta pasma res prava kraška pasma. No, sporedno, mogoče bi se povedala, da sporedno za tem velikim trudom za vzrejo konj Lipicancov so tudi domačini, krašovci, tudi kultivirali to posest Lipice, ker mislijo eni, da Lipica je tako sama od sebe nastala, to ni res. To je bilo treba veliko truda z melioracijo Krasa, tako da so veliko travnikov, pašnikov morali kultivirati, tako da je nastala ta posest tudi za konje. Posest meri 311 hektarov in to vedno je služno za pašo konj in tudi za seno, ki so pridobivali v Lipici vedno. Tako da so imeli lastno oskrbo črede. In to je potreba ogromno dela, da se je res iztrgalo, vedno bolj govorimo prejše, da je Lipica
biser sredi kraka. In to je dejansko res. Ampak bilo treba veliko truda, da se je meliorirala to posest, ki je služ za vedno zakonje in tudi zdaj mislim, da bi morala še vedno služiti zakonje. Ker smo lahko Slovenci ponosni, da imamo ta to lipicansko pasmo konj s posestvom, ki mu pripada. Ne vem, kaj bi zdaj še povedala, tako kasneje še, tako da bi ja, hvala, da je za ta mogo problem, tudi nekaj z njega nastanka jaz bi postavil pravzaprav vsem tremi razlogu prosto vprašanje, kako se vam zdi po 45, pravzaprav 46 letih ob prvem pogledu tega filma, namreč ta film za čuda Slovenije še ni bil prikazan in meni, ko sem ga gledal, ko sem se poskušal živeti v vašo kožo, se mi je delo nekako ogranljivo vse skupaj. Si pa predstavljam, da vam, ko ste iz prve roke to doživljali, pa še toliko bolj. Bi dal jaz mikrofon, da se povrti, najprej kar pravi. Dobro večer. Jaz sem meni najprej spomine, zdaj zadnji del, tam kamer ste videli te pantere in vse kamer pa po vojske, te ikonje, ko so bili v mestu, v trmi. In ko so nam držali, smo jih mogli loviti, po cele dnje, da smo to lovili. In še vrem zadnje, ko spomenimo, mi je bilo avion. Tam je se, ko sem bil še mlad, koliko let na taj, recimo, no. In ta avion se mi je zmeram podaril, zdaj, ko sem to gledal, mi je se stvar so vse prišel. Tako jaz super vam zadovoljeno. Hvala lepa. Ja, vse ste videli na kamione, na kamionu smo vzeli cele dneve. Po dneve je tudi pa nači prve sektorje. Prve sektor, hribo, prve sektor, ki so rebar, gor, brinja na levo in na desna stran, avione nad nami. Eno, kabina sem mogla biti blokirana se zjahači, našim zjahači. V sredini blind in tanko, eno, gor, skude, gor, pri, in nazaj, da ta film bo cele kredita, ko je tam bolj, dosti, bolj bolj, in bo treba ponavljati, in dosti, in dosti bolj to ponavljati. In tudi na vatra tu, so bile zakvanica nemška kot vojske, ja, in bunker je bilo nemožno, jasno je. Sunce, tako je bo treba još na kamione, na kamion smo varali večke, smo imeli izvizljene večke, plemenske večke. Gor, ker bo za vašo bolj vse kremijsko bez vjezani. Eno, kar smo končali večer, seveda kaj smo šli v vsak na svoj štare, malo je bil prezeta, v Krklavnju je na večke plemenske večer. Jaz sem bil portobino, ti preživijo, pa to smo imeli. Gor, ne, pa bo vsak dan smo šli na tem, tako da vsak čovjek ti so pa imeli. Dobro so bili nemški, okupatori nemški, ki so bili kodine, so imeli uniformo nemško, ko ima še slike leti. Kar so pa Angleži pa zdi, Amerikani, so bili pa Amerikanci v leti. Tako da smo došli, da smo zaseli konje, ker osvobodili, ane in druge, ne?